Moji hčerki prižgeta televizijo in tam je morje vsebin, ki jo zanimajo. Moram biti pozorna na izbrano. Ni vsaka stvar, ki je na televiziji primerna za otroke, niti ni vsaka stvar, ki na prvo oko izgleda, da je narejena za otroke, tudi prav zares namenjena njim. Vsebino za otroka izbiramo glede na njegovo starost, glede na njegov čustven razvoj, njegovo razumevanje, pa tudi glede na otroka samega, glede na to, kaj njega zanima. Vas zanima še kaj? Pišite nam in poskušali vam bomo odgovoriti.